Da ne me snimat mu dela, sam ti dovolu, kvaj to, da mi sam, ej! Danes bi morali začeti snemati prvi skeč nove sezone Skečoholikov. Google je rekel, da bo 46% možnosti dežja. Problem pa je bil, ker je bilo 82% možnosti dejansko. A smo posneli kaj uporabnega? Naj pomislim, ne. Smo se pa fajn imeli, to pa res. Bila malo zajebancija. Nova očala imam. Skušal sem. A še kaj? To bo to za Saša, to mislim. Ja, ne, ma, meni se pozna. Ma to kaš. Kaj noga novi sezoni? Jaz imam novo srajco. Ja, to, kar je Sašo prej rekel. Kaj delamo? Nemamo! To! In kdaj bi to mogel začeti delati že? Ful časa nazaj! In ko se bo čutimo glede naše zamude? Čist okej! Okay. To je da stres. Deš, koliko je ura? Lej, čakaj, ej. Ja, pridnoter, da boš pozdravljati. Kaj boš povedala? Prvi skeč nove sezone Skečoholiki snemamo, ampak... A to sem ulovila. Ja, to si nekaj ulovila. Nisi povabil zraven. Ne. Sorry, a škaj fora, to je zaprta skupina prijateljev, razprejemamo to. Skeč. Čista jeba, to je čista jeba. Naš dežurni prognostik, kak kaže? Kaže zelo slabo, no, bi jaz rekel. Je naj prvi snemalni dan, danes, še samo 29, plus ponovitev tega, pa smo. Ampak drugače pa imamo. Ste bili vi res priča pravokratnemu kraji Marile? Ja, majke mi. In kdo je bil? Kako izgleda ta človek? Bil je tak sumljiv, temen, tak kradljivc. Uh-huh. Zakaj ga niste ustavili? Nisem imel svoje marele, da bi tekel za njim, nisem se hotel zmočati. V redu, hvala, to je bilo vse.